Kva voziš od zad? Viš, kva vozim? Zaenkrat imam tale pikavc, ker nisem hotel na tla vrst čika, pa en drug mi je tudi enega not za gonu, pa malo listkov. To je to. To je tako, kot te ta mali novodobni možakari, ki imajo tele turbice. Kva miš, da ima not? Čigumi pa vsebno, ne? To epizodo podpira T2. Če bi bil internet pick-up, bi rabil tudi Kason. Kabina je download, YouTube, Facebook, Kason je pa upload. Nekaj, kar rabiš samo, če delaš od doma, influencaš, kreiraš, backupiraš, gamaš, streamaš ali pa uživaš. Evo rabiš T2, ker ima od nekdaj odličen upload. Stvar številka 116, David Furlan Zekir. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj naš največji strokovnjak za cool vozila, trendsetter, po zadnji stvari, ki jo vam pripeljal pokazati, so članke v časopisih začeli pisati in očitno kmalo tudi vaš najljubši finančni svetovalec. Zekir! Howdy, partners! Zekirjem bova primerjala dva avtomobila. Ja. Zekirjev ga, lahko veš, kjer je? Chevy El Camino in Jocotov ga... Ford Ranchero! Yeah! Če sem nekaj bral zjutri po Wikipediji, tako da imam poln sem podatkov. Dej še ti. Zekir, najprej deva sem razložiti, zakva sta te dva avtomobila sploh skupaj. Te dva sta skupaj zato, ker sva jih tako parkirala. Drugače pa fora teh kuči ta, da so najprej v sredini 60-ih naredili pri Fordu Ranchero ta. In so jih delali do leta 78. Fora tega avta je bila pa ta, da so si želeli imeti en normalen avto, ki jih bo pelil v nedelo v cerku. Že v ponedeljek bi imel pa gor buče pa gnojilo. In ko so naredili pri Fordu Ranchero, je požel precej enega uspeha. Aha, to je bil uspešen avto. Tako, zato so se pri Chevroletu začeli praskati po čelu, zakaj pa mi nimamo neki tazga in so naredili let. Ta 66, ali kaj? El Camino. V bistvu osnova je bila en navaden družinski karavan, pol so pa kabino so pustili, posekali, pa imaš za nalagati gnojšnico pa buče. Kjer letnik je tvoj? Mislim, da je 85. Ta je 73. Se vidi, se je ful lepši dizajn. 70-ta pa 60-ta so imeli dizajne take, kaj treba. A vidiš zdaj približen, o čem ti govorim, kako so to lepo speljali. Tole, ne, so bila pa že pozna 80-ta, se je pa že večkrat spremenil vkus, ne. Je šlo pa na flah. Se nič ne rečem, se je tudi okej. Chicano ti imajo te najraj. Kdo je Chicano? Mehičani, ki jih pimpajo, ki jih delajo, vse možno jim naredijo. Primerjati malo stvari. Te feltne, ne, niso od njega, te feltne so od korvete. Od korvete? Ja. A se zezo, pa to je še hujiš? Ja, ja, le, sploh za pogledat je hujiš, ne, ker drugač ta ni imel toliko dobrih. Za tega ne vem, če imel, ampak sem jih gledal Ranchero te in so imel ta platišča, ne. Če so pa original, ne moram trditi, ker tak hud poznavalc vseh teh škatelj nisem. Ej, naslednja stvar, jaz sem danes se pripeljal iz Kranja s tem avtom, ne, ker sem si ga sposodil. In sem opazil, da praktično, kaj da nimaš špeglov, ne? Aj, pri tvojemu tudi tako. Zelo mehni, zmehna vzratna ogledala so, ne? Vse za aerodinamiko. Tole je res šiti šitno. Veš, sem jaz, kadar pogledam, vidim vse, kar rabim. Okej, okej. Če si ti gledal sebe, kako si urejen, je to malo teže, ampak nazaj se vidi vse. Kaj pa šipe, imaš električne? Imam. Tole je pa hudo, ne? Tole je pa klepa ni debate, moj je manj hudo opremljen. Kva je ta mahagoni? Ne, to je neka težka... Tole, če bi kural, bi imel von po vsem drugem, ka po holcu. Ampak, imamo pa custom made baklava oblika oblazinjenje zicev, custom made baklava oblika oblazinjenje stropa. To se po let lahko dobro nalimaš gor. V bistvu zaradi bremzanja, da te... Tako se je tudi custom. To je pa mogoče edini lesen del v avtu, ki je Neil iz West Virginia, verjetno sam naskodlal s pipcom iz žepa. Sej cela ta konzola nima tle kaj delat, ne. Takole je original. Kaj je to? Oil? Aha, koliko je... Koliko imam temperaturo mašine, imam skos na 100, vidiš, tudi zele, kaj stoji. Ola je nič, ne, ne, baterija tudi bolj tako, tako da to, na to se je za zanašati. Ja, klimo imaš?
Imam, prašče dela. A dela? Ne. Ampak imam pa delač najboljši del v avtu. To mi je pa Feder prinesel ene 25 let nazaj iz Guatemale in mi prodal zgodbo, da se temu reče cabeza de balanca. In kaj to pomeni? Ne vem, kaj sem malo iskal, če bi to ki... To se je Feder sprot zmislil. Ne vem, lej, zdaj se je dober zmislil, šliš se dober in jo hranim ves ta cajt, nisem imel še bolj primerenega avta za cabeza de balanco, kaj zdaj. Kobra. Mi je pa smešen tale volanček v velikosti balinčka. E, mejhen je, ja. Mejhen je, ja. E, ja, pri tem so pa pozabila prej omeniti, da imaš gor neko gumo na volanu. Na gumo, ne, veš, da to, kaj prideš iz hoste, kaj si cel dan delo, kaj ne moreš tudi pesti narediti, da se primaš kaj Lego figurca, ne. Tole je pa bezda na šove. Ampak, veš kaj, sem pa ošinu, ne, da ne glede na letnik, tvojega in mojega imava pa oba modern GVC radio noter. To pa zgleda pa pride. To zgleda kar češk men. Ja. Se pa lepo dišitlje noter, to so vse na novo preoblačili. Si jo tole, ki ima za nitro. Ne seri. Je se v resnici za klimo pažgat, ampak. Aha, okej, okay, to si me hotel sam malo zdaj ja. Potavša, da jaz pa tega nimam. Ja. A vidiš, lej, mislim, ma se ima podoben tole vse. A imaš ti uro? Imam. Aaaa. 212. Ne, pa se vse en, avto je hud, koliko hud je mora pas. Biti. Ni. Ti koliko pa kaj leti, se kaj pelu? Jaz sem še ene 100, ja. Pa je kar uputalno. Sej, ta avto je interesanten, da se peleš mogoče ene 2 uri, ne preveč sem rekel, 1 uro od semaforja do semaforja, pa čez tunel ljubljanski, da šipe dol pa na gas, da naredi. Pa pa peleš v garažo, pa se usedeš v pač svoj civilen avto. Ok, ključna stvar, gepek, ne? Kako bi ocenil? Veš kaj je, jaz imam en kup pick-upov, ne vem, ker verjetno sem malo ljubitelj. Pri pick-upu je fora to, da je avto nizek. Da če imaš ti te Fordi F150 ali pa tudi že recimo Ford Ranger ali pa Toyota, ki jo imam jaz, ki odpreš, si tle, ne? Se tle začne. In zdaj, če bi rad kaj težkega naložil, yeah. Boš dvigval sem nekam, ne? Tako da te pick-upi so tako semi uporabna zadeva. Tukaj pri teh, ki so delani pa na navadnih civilnih avtomobilih, je pa fora prav to, da je on nizek in ti lahko z lahkoto kaj zaneseš noter, čeprav si ne vem, kaj bi zdaj v te antične avtomobile nalagal. Tadam. Kva voziš odzad? Viš, kva vozim? Zaenkrat imam tale pikavc, ker nisem hotel na tla vrst čika, pa en drug mi je tudi enega not za gonu, pa malo listkov. To je to. To je tako, kot te ta mali novodobni možakari, ki imajo tele torbice. Not. Kaj miš, da ima not? Čigumi pa vsebno, ne? Snemaš, zna biti smešen. Ja. Dela. Prej sem rekel, da si mogoče tudi vaš novi finančni svetovalc, ne? Te to ne vem, za kva si rekel. Ja, veš, za kva sem to rekel, ker se je izkazal, da so rata recimo, vsaj meni se je tako zdaj, odkar so se mi o ESL-u pogovarjali, da je kar najbrž naključno se upada s tem, da so še cene teh starodobnikov ali pa teh na meji starodobniki kar gora. Bolano, pa tudi dobi se jih ne več. Se pravi, dejte kupiti. Boljška un bitkovanc, vam povem. To je rata hecen, v Ameriki jih tudi ne najdeš. Zakaj pa misliš, da je tako? Vem, po moje ne vejo čist dober, kaj pa kako se bo zgodil s tem ta novim bacilom po svetu. Če imaš denar na banki, ti oni zaračunajo neke negativne obresti. To je pa stvar taka, ne, kupaš, če avto kolikor toliko soliden, kolikor toliko ohranjen, pa če si ga dober kupil, boš te vsaj te dinarčke enega lepega dne dubil nazaj, če ne še kaj za počes. Jaz bi sem še dodal, tukaj zran, da ne nam teži, to ste ful kupil, pa ušlo pol vse dol. Seveda pa dobrodošli, da napišete spodaj v komentarjih, kaj pa vi mislite, da je najboljša naložba ta hit. A so bitcoini, ali so takele stare star želez kot zekir prav? Ok, kaj veva v mašinah? Da so nekoliko večje, v temnejši barvi in malo srane. Le pri meni noter je 5.0 z nekimi 150 konji. Vidim, da so kako se temu reče, da kosi posebni Edelbrook. Edelbrook filters pa glave. To je neki aftermarket. Ta je 7.0. Ne seri! Ja, tako je rekel meni. To te napel. A misliš, da ni? Ne, je. Okay.
prisluhnite temu, ker letos trajektov ne boste poslušali, ker ne bomo šli na Morčka. Ok, zdaj pa vi povejte, kjer je pa vam bolj zvenel. Spodaj v komentarjih. El Camino Ranchero. Meni je boljš Ranchero. Glede finančnih nasvetov, mi dva se kako ste mu reče, odvezujeva in distancirava od vaših odločitev, ja. In napak, ki jih boste naredili. Ja, od vseh vaših napak se mi da distancirava. Se pravi, misliva, da je to dobra naložba, ampak to še nič ne pomeni. Če pa se vam vala kakšna kučija, ki se vam zdi, da vam ne bo prav prišla, pa da ni prav draga, napišite spodaj, prodajam, napišite spodaj, link na kamarkol. Zdaj, ker, kaj bi se ti odločil, če imel nam voljo te dva? Oba. Kaj bi vi naredili? Vi ne smete reči oba, vi morate se izbrati enega. Napišite spodaj, hvala Proloco Trade za posojenega rančerota. Zdaj, kje te lahko sicer ljudje najdejo? V kakšni kleti z družbo ali pa če pokličete v dobro vilo, v primeru, da ste si zaželeli dobre pice v dostavi. Kličte dobro vilo, da bo lahko kupil še kakšen avto. Avto sem od sam kupil. Šerite, lajkite, subscribejte se. In to je to. Ker če ne boste, se ne bomo več pojavljali. Kar je on rekel? A si to želite, da se ne več pojavljali? Po mojem ne. Ajde.